Težko je, no? Težko je zaradi tega, ker od mehkega ti sanjaš o tem, da boš igral na Evropskem svetovnem olimpijskih kjerkoli finale za svojo državo. Seveda, ko vse podrediš temu, da priješ do tega rezultata, cilja, ne moreš glih tako zaspati, ne? Presenetljivo, ja. Res. Tudi sam sem bil presenečen, da je tako. Res je nek čuden občutek, no. Res si, čisto si brez nekega pritiska, sploh ne čutiš nič. Ampak potem, ko se pa ležeš v posteljo, ko greš spat, pa je pa borba sam s sabo, aha, kako bo, kaj bo. Ampak sem probaval zaspati, zapir oči, ampak enostavno ni šlo. Pa sem pa pogledal levo, je bil pa Luka, je pa gledal svoje risanke, pa ne, mi je pa smrčel. Ne. Pa moram reči, da sem kar dober spal, no. nisem imel neki težav. No. On je čut pritisk, on se igra v bistvu. Ne. Jaz sem šel na terapijo, pa takoj spati, pa sem takoj zaspal, kot to ni problem za me. Jaz sem bil pa uno. Nič nisem spal. Kakšni so fejs dober spal, ne vem, verjam, da Dimec ni imel s tem problemov, Čančar ni imel s tem problemov. V bistvu zaspal sem eno urca, prišel zjutraj na trening, v bistvu s podočnjaki. Potem sem pa prišel nazaj v hotel, imel res najboljši nap time, spanec za 2 ure v življenju in pač pa je bila že tekma. Slept like a baby.